končal. In ko sem jaz prvič gledal ta film, sem si želel, da bi v meni na koncu sedel en strokovnjak in mi povedal, kaj je v filmu res in kaj ni. In glede na to, da si občasno kakšno željo lahko resničimo, vabim primarja Jože Pretnarja, da nam razloži, kaj je res in kaj je filmska resnica. Uvodoma, res najlepša hvala, no, da ste se nam lahko danes pridružili, pa se sem vas kar v redu izval. No. Kaj je v bistvu tega je res? Torej, jaz sem si film zdaj že drugič ogledal, prebrskal, ko sem dobil to vabilo za diskusijo, seveda malo še širše pogledal. S pomočjo profesor Severja sem uspel dobiti originalen Matejev članek iz leta 1959, ker opisuje te transplantacije in v bistvu pravzaprav vse, kar se je v tem filmu dogajalo, je res. Čeprav res je, da se je dogajalo veliko več, pravzaprav, kot je bilo v filmu prikazano. Tukaj prikazuje, da je prišlo 5 bolnikov iz Vinče, v resnici je prišlo 6. Eno teh ni prejel takšne doze sevanja, da bi se razvila huda aplazija in ni šel v program transplantacije, tako da jih je bilo transplantiranih 5. Od teh 5, kot ste videli, je Vranič, Života Vranič resnično umrl zaradi zapletov, ne transplantacije, ampak sevanja. Medtem ko ostali 4 obsevani so pa preživeli in Maksič Radiša je pravzaprav umrl leta, mislim, da je 21 ali 22 v starosti 88 let. Zanimivo, kar seveda v tem filmu ni prikazano, da je ta Vranič Života, ki je prejel, kot so takrat uspeli pač dosti nezanesljivo izračunati, prejel največjo dozo obsevanja in zaradi tega, kar je bilo pravzaprav v filmu, ni bilo prikazano, je, mislim, da že 3. ali 4. dan po sprejemu v bolnišnico prejel infuzijo oziroma transfuzijo fetalnih matičnih celic, skratka nedonošenemu novorojenčku, ki je bil rojen mrtev, so ne takoj po porodu odzeli oziroma naredili suspenzijo matičnih celic iz vranice in jeter in jih transplantirali. Ni bilo nobenega odziva na to, zaradi tega je šel potem, mislim, da približno 3 tedne po obsevanju je prejel transfuzijo donorskih celic in tudi pri ostalih pravzaprav obsevanih so čakali nekako 3 tedne, da so dobili matične celice in pri vseh je pravzaprav prišlo do zelo hitrega odziva, če mogoče ta diapozitiv, ki sem ga pripravil. To bo pa verjetno čist ta zadnj, kaj je ste bilo? Tole. Kakšen pointer, malo mogoče. To je pravzaprav ena taka schematična slika iz originalnega članka, kako je bila kinetika krvnih celic pri Maksiču, lahko še enka daste? Evo ga imate. Aha, je že. Zgor je pointer. Vidimo tukaj 15. nekako oktobra se je zgodil ta incident oziroma so bili pripeljani v Pariz.
in tlele okrog 11. novembra je prijel transplantat matičnih celic in vidimo pravzaprav po 4 dneh, da so pričeli nekako 4 dneh do 7 dneh naraščati granulociti, trombociti in eritrociti. Zdaj, če vemo, da pravzaprav traja skoraj 14 dni, da matična celica dozori do zrelega granulocita in pride v periferno kri, potem se vidimo, da bi mogel ta vrh biti nekako tlele sred novembra, bistveno kasneje, kot je bilo. Tako da nedvomno je prišlo v tem času, ko se je transplantacija izvršila, že do regeneracije bolnikovih lastnih matičnih celic. To se je tudi pravzaprav kasneje dokazalo, namreč nekako po 2 mesecih so pri vseh, ki so jim opravili transplantacijo, se je vzpostavila lastna hematopoeza. Zato so takrat dokazovali dost, bi rekel, primitivno z določanjem oziroma z aglutinacijo krvnih skupin donorja in lastnih prejemnikovih. Tako da pravzaprav ta transplantacija je bilo herojsko dejanje, seveda noben takrat ni vedel, koliko je pravzaprav niti letalna doza. Pri vseh bolnikih je bila huda aplazija, vendar verjetno, če bi takrat še en teden počakali, bi najbrž ti bolniki bili opravili, bi rekel, prišlo do spontane regeneracije. Drugo, kar je seveda ta odzem kostnega mozga za diagnostične preiskave, izgleda zelo, bi rekel, krut. Postopek je pravzaprav tak, kot ga izvajamo še danes, sicer z nekoliko tanjšimi iglami in z lokalno anestezijo, tako da pravzaprav bolnik začuti eno kratko ostro bolečino. Drugač seveda postopek same transplantacije bil takrat tak, kot je. Danes seveda poteka to bistveno drugače. Kostnega mozga praktično ne jemljamo več, ampak v 90% ali več odstotkih se uporabljajo matične celice, ki jih zberejo s posebnim postopkom iz periferne krvi. Drugo oziroma, kar bi hotel poudariti, ne seveda te zadnje misli, da bi profesor Matej moral dobiti Nobelovo nagrado kot prvi, ki je opravil presaditev kostnega mozga pri človeku. Ta podatek ni čistočen. Vemo, da je nagrado dobil leta, mislim, da 90, profesor Donald Thomas iz Seattla skupaj z dr. Marijem, ki je pa začel z programom transplantacije ledvic. Prvo transplantacije je opravil že leta 56 in jih je publiciral leta 1957 v New England Journal of Medicine in potem takrat je opisal 6 primerov. Postopki so bili verjetno taki, kot so bili prikazani v tem filmu. Potem leta 59 je objavil serijo 13 bolnikov, ki so jim opravili transplantacije leta 57, to se pravi pred tem incidentom v Vinči in transplantacijo v Parizu. Je pa zanimivo, mislim, da je uporabil zelo veliko teh načinov zbiranja matičnih celic. Pri eni bolnici, tako kot profesor Matej pri Vraniču, suspenzijo celic jeter in vranice umrlega novorojenčka. Potem so recimo zbirali kostni mozek pravzaprav iz mehkih kosti, predvsem reber, sveže umrlih bolnikov zaradi neke druge bolezni, so potem to shranili z glicerinom, shladili in potem to tudi po več tednih uporabili. Uporabili so tudi
kostni mozek, ki so ga zbrali darovalcem. Vsi ti bolniki, pravzaprav vseh teh 13, umrli relativno hiter zaradi zapletov. Le ena bolnica, ki je dobila kostni mozek svoje sestrice, je dalj časa preživela. Očitno, da je imela srečo, da je bila sestrica HLA identična, se prav skladna z tkivnimi antigeni. Tako da, seveda, verjetno je profesor Mate za te Thomasove poizkuse vedel, ker je tudi v tem članku iz leta 1959 je ta članek od profesor Thomasa citiran. Je pa res, da je, bi rekel, uporabil pionirsko, bi rekel, kot vir matičnih celic oziroma kostnega mozga zdrave, nesorodne darovalce. Zdaj v filmu je prikazano, najprej imamo še fotografijo od Rajdojka Maksiča, se pravi, ki je dočakal 88 let, kar ste omenili, sem poiskal, je tudi s profesor Matejem bil. Koliko je bilo to, ta celoten postopek res vojna tajna, kakor je v bistvu skozi poudarjeno v filmu in koliko v bistvu se je vedelo vsem skupaj? Torej, kaj dost se najbrž ni vedel. Jaz se tako iz daljnega otroštva, takrat sem bil star 8 let, spomnim, da se je v tej Vinči pisalo, da so šli potem na zdravljenje v Pariz, kasneje ne več. No, sem pa preko interneta uspel zbrskati en članek, en intervju z profesor Maksičem, on je kasneje se tudi ukvarjal s fiziko, in na zadnjem intervju leta 2018 on še vedno ni povedal, zakaj se je pravzaprav takrat šlo. Ne. To se pravi, da je to tako kot pri mafiji. Ne. So bili vsi zavezani k tajnosti. Je pa potem predvsem dolgo trajalo, v bistvu, da je ta poseg prišel v Jugoslavijo, v Slovenijo, nekak premik je bila gradnja nuklearke, nastanek centra v Zagrebu, kjer je bila tudi prva bolnica na presaditvi v resnici Slovenka. Ja, to je bilo v 80-ih, začetku 80-ih let, ko se je pripravljala oziroma gradila nuklearka. Takrat je bilo potrebno seveda imeti, bi rekel, podkritje v primeru, da je prišlo do nekega večjega incidenta. Takrat je bilo nekako politično odločitev, da Slovenija je dobila v svoje roke pravzaprav izobraževanje radiofizikov, Hrvaška, se pravi Zagreb, pa to medicinsko podporo, tako da so oni pač ustanovili transplantacijsko enoto v kliničnem bolnišničnem centru Rebro v Zagrebu, ki je pričel, mislim, da je leta 1985, ne, so opravili prve transplantacije, ali 83, no se ni važen. Zanimivo je, da pravzaprav prva bolnica, ki so jo opravili transplantacije, je bila napotena na poseg iz kliničnega centra in ko sem nazadnje govoril s kolegi iz Zagreba, s kateri smo imeli seveda dobre stike in jih imajo nasledniki še vedno, sodeluje ta gospa prav tako živa in zdrava tudi zdaj, recimo po 40 letih. Zdaj s pomočjo profesor Zvera, ki je to objavil v reviji Interno, smo izbrskali fotografijo. To je verjetno prva presaditev, prvega odzema kostnega mozga v Sloveniji. Verjetno bo marsikomu padla oči, da dr. Lukič nima rukavic. Da je bilo pač takrat vse skupaj precej drugače ali pa tudi ne? Ja, seveda je bilo drugače pravzaprav. To je res slika iz operacijske dvorane nekje pred Božičem leta 88. ko smo odzeli prvi kostni mozek. No, mi smo ga odzeli že prej v, bi rekel, da smo se tega po domačju naučili v Zagrebu, kjer smo opravili kompleten postopek z celo našo ekipo.
To je bil seveda takrat kirurški poseg v sterilnih pogojih. Seveda tisti, ki so ostali zdravi, to so zdravniki iz transfuzije in dr. Lukič, pa so bili takrat brez rokavic, seveda darovalc oziroma v tem primeru je šlo za avtologno transplantacijo. Bolnik je bil natančno mikrobiološko pregledan, tako da in ker transfuziolog seveda ni imel nekega direktnega stika s krvjo, niti ne z darovalcem, ni bil pravzaprav na to noben pozoren. Če je potem po 20 letih profesor Zver to opazil. Je pa vsekakor vsi opazimo, da je operacijski blok še danes gleda tako, kot na tele fotografiji, ampak to je druga zgodba. Mogoče še ena zanimiva zadeva, ne, kar ste tudi že večkrat o tem pač razlagali. Takrat pač nisi mogel malo zgooglati vmes, kaj ne narediš ali pa ne vem, preko spleta dostopa do člankov. Ne. Prav po pošti ste imeli konzultacije, ja, če sem prav razumel. To v 80-ih letih seveda pravzaprav smo imeli samo pošto, pravzaprav letalsko pošto in telefon. Šele, bi rekel, po kakšnem letu smo navezali stike s prijazno tajnico na nefrološki kliniki, tako da smo lahko pošiljali fakse in potem sem na žico enega direktorja, ki je slučajno prišel v mojo ambulanto, da je tudi hematološki oddelek dobil svoj telefaks, tako da smo lahko seveda komunicirali. Zdaj, literature pravzaprav o transplantaciji je bilo zelo malo, še tisto, kar bilo, je bilo treba za akto, ko knjižnico in veliko krat se je zgodilo, da tiš članek je bil v reviji, ki je bila trajno izgubljena pri kakšnemu profesorju. Tako da seveda, to so bili taki pionirski časi in tako kot verjetno danes profesor Mate ne bi mogel na ta način transplantirati, tako verjetno tudi mi v 80-ih, koncu 80-ih let z temi zadevami, pravzaprav, ki so danes z vsemi soglasi, odobritvami, etičnimi komisijami in vsem tem seveda, ne bi do transplantacije ne bi prišli. In mogoče čisto za preblisk, ne, pravzaprav bi človek mislil, da bo zlasti v Evropi, pa tudi bi rekel v zadnjih desetletjih v Ameriki, ne, da bo jo porival voz, ne vem kako je drugih veh medicina, ampak recimo v hematologiji pri transplantaciji, recimo urejene formalno in pravno države, kot so recimo Nemčija, kakor so recimo skandinavske države, ampak ne. Preboj v transplantaciji so naredile, bi rekel, mediteranske države, kot je Francija, kot je Italija, kot je Španija, ker, bi rekel, tam so že malo tis lako, če imamo mi to. Mogoče za zaključek, dobili ste prvi telefaks, ampak tudi zdaj naprej se slovenska hematologija zelo dobro razvija, lahko rečemo, da ostaja v evropski špici. Sledimo vsem svetovnim trendom še danes? Nedvomno, to bi sicer kakšen od mlajših kolegov lahko povedal, ampak praktično bi rekel, danes brez neke sodobne diagnostike, kot je molekularna genetika, citogenetika, pravzaprav ni več diagnostike, levkemije pravzaprav ne klasificiramo več, kot v mojih časih s pomočjo mikroskopa, ampak s pomočjo raznih celičnih amplifikatorjev in molekularnih preiskav in s tem tudi seveda se prilagodi terapija. Tudi prognostični dejavniki za samo transplantacijo seveda so odvisni od izsledkov teh preiskav. Tako da je seveda zdravljenje bistveno bolj učinkovito, tudi bistveno bolj varno, glede na to, da imamo seveda boljšo podporno terapijo, predvsem s transfuzijami trombocitov, levkocitov, če je treba, z novimi antibiotiki, z novimi protiglivičnimi in protivirusnimi zdravili.
In pa seveda drugo, kar je transplantacija, bo verjetno tako, kot so tudi druge bolezni oziroma drugi načini zdravljeni, so postopoma zelo omejili. Recimo, ko sem jaz začel, je pravzaprav glavna indikacija bila kronična mieloična levkemija, takrat neozdravljiva bolezen. Z odkritjem inhibitorjev tirozinske kinaze, se pravi tarčne terapije, pravzaprav bolniki s kronično mieloično levkemijo, razen izjemamo transplantacije, ne rabijo več. To velja tudi za neke druge levkemije, tudi akutne. Danes točno vemo, katere levkemije je treba zdraviti v prvi liniji s transplantacijo, katere recimo šele, če pride do ponovitve. Potem imamo nove načine zdravljenja, kot s temi CAR-T limfociti, se pravi antigensko-receptorskimi spremenjenimi T limfociti, ki so točno usmerjeni na bolnikovo lastno maligno celico. Skratka, terapija malignih krvnih bolezni gre z velikimi in hitrimi koraki naprej in moram reči, da slovenska hematologija temu sledi. Najlepša hvala, tole je zelo v času slabih informacij, zelo lepa sklepna misel, primar Jože Pretnar, hvala lepa, ker ste se nam danes pridružili, pa tudi udeleženci hvala, ker ste bili del eksperimenta prvega zdravniškega kina, ki ga bomo glede na udeležbo brez dvoma še kdaj ponovili. Lep večer.